Dresu Gorice je pred tem igral na zadnjo sezoni 2010-2011, zdaj pa in gol! Kakšen gol v Gorice! Zdaj dobili še zadnji pomemben podatek in Šušnjari, tako da ta akcija se ni izšla. Šipek mora paziti tudi Filipovič. O, krasno se je znašel Andrija Filipovič in Goričani so na elegantno ceno. Pri treh so zaenkrat v spomladanskem delu s petih tekem Filipovič, pa morda malce nerodno posredovanje. Žogi je Halilović, Halilović s prenosom žoge na drugo stran, ujel je žogo Filipović in ustrel na polno in gol! Na desni strani zdaj je podajal kazenski prostor. Do žoge je prišel Filipović, Filipović je podaljšal žogo in to bo žoga za Gorico. Zdaj na drugi strani pri Haliloviću, pa Grudina. Še ena podaja v kazenski prostor, Filipović, ni prepovedanega položaja, Gorica vodi z 1:0. Ob koncu 42. minute, torej nepozornost v domžalski obrambi, krasna podaja v kazenski prostor. Andrija Filipović je dosegel svoj 8. zadetek v letošnji sezoni. Ja, izvrstna podaja Smajlagića iz prve, ki je pravzaprav presenetila celotno obrambno vrsto Domžal. Ja, nobenega govora o prepovedanem položaju. Domžalčani so tole odigrali sila slabo, krasna podaja. Ja, v dresu Gorice je pred tem igral na zadnjo sezoni 2010-2011, zdaj pa in gol! Kakšen gol v Gorici, ki vodi 4:0! No, morda nova priložnost za Gorico. O, Suđi, strel na vrata, tam ni prišel... Tam ni uspel žoge bolje odbiti Krševan Santini in Andrija Filipović svojim 6. zadetkom v letošnji sezoni Gorico pelje v vodstvo. Po pom preobrat, po vsega 15 minutah, po zaostanku so torej Goričani uspeli kar 2-krat premagati gostujočo obrambo. Še enkrat.
Filipović najprej do osuđija, osuđi se odločio za strel. Skače žurga, tam od Matiji Kaučiću, ampak ni mu uspelo bolje spustiti žoge. Tole je lahko nevarno, kajti osuđi bo tam gotovo pobegnil šali. Prevzel ga je žurga, ki je pritekel posem nazaj. Še je nevarno, ali je gol? Mislim, da je. Tako je, sodniki so označili zadetek, torej je Rok Elsner izbijal, potem ko je žoga že prešla črto in Kotnik je strelec tretjega zadetka za Gorico. Tule se je Čadež spravil v neroden položaj, na to pa se je odlično tam ob spet ne preveč odločnemu Kristijanu Arhu Česnu odlično znašel. Filipović zdaj sam pred Ivačićem, Andrija Filipović, Gorica vodi s 2-1, kakšna napaka zdaj Olimpijine obrambe. Nogometaši Srebrniča iščejo tisto pravo kombinacijo. Curk spodaja v kazenski prostor, ali je to zadetek za znižanje rezultata? Tako je! Filipo... Marinič je prepustil tole žogo. Osuđi, osuđi je lepo našel Filipovića, Filipović! Za priključek, torej prvi zadetek tudi za Goričane, ki so... To je potrebno predvsem storiti z... Opa, priložnost za Gorico, Filipović, Filipović z levo nogo in gol! Zadel je Filipović! Ob koncu 51. minute, podoben scenarij...